to, zberte, da je moja boljša ideja. Danes kuhava s temle. 5 evrov daš v ponev, prepražiš čebulo in potem ješ. Ta mesec je najna naloga to, da vsaka se spomne eno jed za par oziroma manjšo družino, kjer sestavine ne stanejo več, kot recimo cirka okoli 5 evrov. Se pravi, dejansko za tok lahko narediš celo kosilo. Tako kot ponavadi boste pa vi odločili, kjero bi naj pripravili. A ja, dobrodošli v novo rundo s Katko in Katjo. Prvo bom recept pripravila jaz. Glede na to, da delam s paradižniki in omako s paradižnikom, ne vem, če je bila izbira majice najboljša, ampak let's go. In tole so moje sestavine. Preden se lotimo delanja omake, že kar prižgemo pečico, da bo pol pripravljena. Jaz vedno vse pečem na 180 stopinj, tako da gremo naprej. Za začetek nasekljamo eno čebulo in pa česna po filingu. Potem mešanico čebule in česna lepo fliknemo na vroče olje in popražimo do rumenkaste barve. V vmesnem času pa še narežemo tele češnjevčke, ki jih bomo fliknili v ponu, vse skupaj zmešali, potem stali in potem zmiksali. Ker bo ta zadeva na koncu itak zmiksana, ni tako važen, ampak na koncu damo še liste sveže bazilike. Pak, pak, pak. In to je to. In ne samo, da je ta recept pocen, hkrati je tudi res enostaven in hiter za pripraviti. Zdaj se lotimo pa kuhanja njokov. Valjda njoke, veste, vsi vržeš v vrelo vodo, pustiš, da se dvignejo in načeloma pomeni, da so kuhani. Njoki se kuhajo, omaka je pripravljena in gremo zrihtati mocarelo. Mocarelo v bistvu narežeš samo na koščke in jo na koncu daš omaki in njokom. To je to. Torej, v posodo od stare mame daš noter njoke, zmešaš omako, seveda dodaš mocarelo. Jaz sem prelila oziroma posula še s parmezanom oziroma lahko porabiš kjerkoli drug sir, daš v pečico in čakaš nekje, recimo 10 minut. Pač tole zgleda pa brutalno. In tako, z mojim receptom s 5 evri lahko nahranite familijo. Zdaj pa pojmo pogledati, kaj je naredila Katja. Prvo cvetačo očistimo, jo narežemo in damo kuhati v osoljeno vrelo vodo. Cvetača je v vodi in se bo zdaj kuhala cirka 20 minut, ta čas pa. Pa narežemo čebulo, jo damo pražiti, zraven pa damo riž, midve uporabljava parboil. Juho naredimo pa iz 2 jajc, kisle smetane, popra, muškatnega oreščka, soli in parmezana. To vse skupaj zmešamo v posodi. Cvetačo damo noter v posodo za peč. Polijemo s ful velik polivke. Pečemo na 180, dokler ne pozlati. Evo moja kulinarična umetnina, s katero lepo poleti nahraniš svojo družino. Outro, nasvidenje. Adio. To je to, zberte, da je moja boljša ideja. Evo, to je južna za dejansko 3-4 člansko družino in ja, stane 5 evrov. Pa se gledamo naslednji mesec. Bye. Lepo se imejte. Čau. Srečno.